čuden svet. Jaz mislim, da ko spiš, da je svet kakršenkoli je v sanjah in kakršenkoli ti dajo sanje. Sedaj pa je že sprehod, najprej za en, torej za panoramski sprehod skozi natečaj. Najprej bomo videli video z ilustracijami otrok, to zdaj, sedaj še niso zmagovalci, želeli smo pripraviti en tak, tako kot sem rekla, panoramski sprehod, da dobimo vtis, kako je res ta natečaj široko zaživel. Kar prosim, režijo. Kaj vama pomeni beseda sanjam svet? Kaj mislite, da bi to lahko pomenilo? Jaz mislim, da ko spiš, da je svet kakršenkoli je v sanjah in kakršenkoli ti dajo sanje. Jaz mislim, da ko zaspiš, da pol delaš tako. Spiš in pol se predvaraš in pol si zaspan, pa pol se zgodi, da kdaj verjameš sanjam, da si res šel v ta dober svet. Kaj pa je to knjiga? Nekaj, da bereš in potem se naučiš, kaj je najboljšega. In če imaš čarovno uto v sebi, lahko ti prebere vsak dan pravljico. Lahko uporabiš domišljijo in si prebiraš sam knjige, čeprav tako ni zapisano v njih. Ampak knjiga je dobra stvar. Starši ti jo lahko berejo za lahko noč, ali pa ti prebereš, da vadiš branje. Knjige so lahko čarobne. Knjige so posebne. V knjige so lahko vile ali morske deklice ali pravljična bitja. Zakaj ljudje beremo? Ljudje beremo zato, da se naučimo, kaj prebrati. Ker če ne bi znali brati, če bi sestavljali delavce hišo, ne bi morali prebrati načrta. Kaj pa ti misliš, zakaj beremo? Zaradi tega, da lahko pol vemo, kakšne so črte in se jih v šoli naučimo. In potem lahko beremo, kar se da. In to vsak dan zvečer za pravljico lahko noč. In če ne znaš brati, ne znaš prebrati dobrih knjig, ki se ti všeč. In ne moreš kaj slišati pravljice, ne more ti brati nevidna oseba. Noč knjige je noč polna knjig, tako bi jaz rekla. Kaj pa ti misliš, kaj je ta noč knjige? Da nekaj sanjaš, ki je vse dobro, da greš v to knjigo in se sanjaš, da greš v kakšno knjigo, ki ti je všeč. Ki mi je všeč in je polna mucic ali samo rogov. Ali stvari, ki jih imaš rad. Ali drugih, ki so že pred kratkim zvestavih namenov umrli, kot dinozauri.
na primer dinozavrov. To meni se zdi, da ne bilo dobro, mami. Kaj pa je to pravljica? Pravljica je knjiga, ki so notri napisane zgodbe ali ena zgodba. Lahko je knjiga po poglavjih ali brez poglavjih. Lahko ima veliko zgodbic ali le ena. Kaj je to pravljica? Da potem veš, če, da nekdo lahko tudi verjame v samoroge ali morske dičice. In tako lahko si pereš pravljico, da pol lahko veš, kaj se lahko zgodi. Ali dobra je tudi za spanje, kar prej spiš v pravljici. Pravljica je to, kar je lahko resnično ali pa napisano v domišljiji. Nekateri pisatelji, ki se izmišljujejo zgodbe, tudi uporabijo domišljijo. Saj obstajajo knjige o morskih deklicah, vilah, samorogih mucah in ostalih pravličnih bitjih. V kakšnem svetu si želite živeti? Jaz si želim živeti v svetu polnem samorogov. Jaz si želim živeti v svetu, ki je dom iz tortic. A to pomeni, da je svet sanj dober? Ja, najboljši je pa v sanjah. Lahko sanjaš, da so hiše iz tortic. Ali da so hiše polne samorogov in samorogih stvari. In samorogih mucov, ki letijo. Radi bi se najlepše zahvalili letošnjima najmlajšima knjigonočnicama Leji in Lili, ki sta nas peljali v to kraljestvo, v katerem živijo morske deklice, samorogje muce, kjer je dom iz tortic. Res najlepša hvala tudi vidve, sta si obe prislužili knjižno nagrado. Tako da hvala in še kdaj in ostanita takšni domišljijski biti, kot sta. Sedaj pa gremo že naprej na sprehod po svetu poezije, kot ga vidijo mladostniki in odrasli. Kar prosim. Življenje. Sanjam življenje brez mask in korone. Sanjam življenje odprto kot morje. Sanjam življenje brez kaplje krvi ter žalostnih dni. Zapomni si, le enkrat greš v prvi razred, le enkrat dopolniš 18 let, le enkrat živiš življenje, ki si ga krojiš, kot si sam želiš. Gaja Drozg in Tina Biagio, 7A, osnovna šola Šempas. Babje poletje. Zibam se v ritmu tektonskih plošč, ki globoko pod mano plešejo valček. V tolmunu sebe sperem ostanke dneva, ki so se nalagali name v plesu življenja. Kosti nežno položim v travo, ki me objame in z mano opazuje potojočo luno. Kaja Rakušček. Mislim. Misli lahko vse življenje preživijo v galebih in sanjah. Lahko se tudi zaljubijo v kako nežno ime. Lahko si želijo in živijo. Tiste najlepše pa zavedno shranimo v srce.
Kaj je mir? Mir je topla beseda. Je kot žgancev in mleka polna skleda. Mir je, če imaš rad svojega soseda. Mir je, kot je v srcu lepo in mama ob tvoji posteli poseda. Mir je še več, je melodija rose v pajčevino ujeta. Mir je, ko sta mamica in očka objeta. Meni se zdi, da mir diši kot babičina marmelada, ko zaprem oči. Postane mir velika. A ne, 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 ko zaprem oči, postane mir velika zelena livada. Tudi Katjuša Trampuš. Kraljestvo sanj. Sanjam mirno kraljestvo. Brez starega ali mladega kralja, ki priklene nas na svoje posestvo, sovraštvo med ljudmi poglablja. Sanjam čudovito kraljestvo, kjer vedno je prostora za vse človeško občestvo. Naša je svoboda govora, pravica sedi na prestolu naroda. Kraljestvo, ki ga vodi sprava, kjer dobra volja vedno prevlada in ljubezen nam je narava. Takšno kraljestvo imela bi rada. Miriam Hurtado Monares. Lahkotnosti. Ko široko zaprem oči, slikam slike, pojem pesmi, igram igre in besedim besede, ki oživljajo. Ki oživljajo gozdne vile, srečkove sreče, pojoče školke, prostrana srca, najbližje bližine korake čez črto mamine štrudle svobodne ptiče in lahkotnosti, lahkotnosti. Ko široko odprem oči, je vse, kar je, notri, tudi zunaj, lahkotno. Eva Gradišnik. Evropa. Želim ti, da bi se na hrbtu velikega črnega bika zapodila po zemlji, podrla ograje in zidove, potrgala bodeče žice, da bi živalsko rjovenje prekinilo molk in da bi se iz srca teme končno spet prikazal človek. Maša Ficko. Daleč od teme. Vsak na svoji poti programiran z ego strojem. Topo bulimo v veliko modrino, surovinimo, ne opazimo nikogar, dokler ga ne pohodimo. Usmerjati v eno, slepi pred celoto, nezmožni čutiti in podati roko. Meta Pavlin. Pravljica. Sanjam sanje, pišem pesmi, s pticami letim, po oblakih se sprehajam, v svetu pravljice živim. Žarki sonca se igram, božam jih, lovim. Na travi si oči spočijem, leči vanjo si želim. Le še kraljeviča čakam, da prijezdil bo nekoč. Na konje nežno me posadil in odpeljal v zvezdno noč. Metka Osojnik. Kraljica bom, ti ne boš vladal, če pel boš ob mojih nogah in lajal. Na ukaz tišine sklanjal se mi boš kolenom, jim pravil verze o večni zvestobi. Gledal me boš le strani in pohlepno čakal, da zavrnem ljubimce, da zavržem ljubimke, da ti končno odprem žareča od vseh ust na koži. Takrat me ne boš več pogledal v obraz. Ne boš se me več hotel dotakniti. Urša Majcen. Skozi noč knjige so ves čas tu ob nas knjige, zveste prijateljice, prhutajoče svetilke, ki skrbijo, da se ne zaletimo v zid nepredirne teme. In s knjigami založbe Sanje bomo tudi nagradili, bomo tudi danes tudi nagrajevali, tako v otroški kot v odrasli kategoriji.
Nagrajence bomo lepo prosili, če se bodo po svoje knjižne nagrade oglasili v Hišo sanjajočih knjig, v knjigarno na Trubarjevi 29 v Ljubljani. Če jim pa to se morda ne bi bilo mogoče, vam bomo pa knjige lepo zapakirane poslali tudi po pošti. Samo sporočite nam to na mail in noč knjige in bomo vse uredili. Sedaj pa je že prišel tisti trenutek, ki ga morda že vsi nestrpno, vsi sodelujoči, nestrpno čakate. In sicer v kontekstu seveda vsega, kar smo povedali prej, da ste zmagovalci res vsi, ki ste soustvarjali letošnjo noč knjige, smo vendarle nekako poskušali izbrati tiste, ki so se nas posebej dotaknile tisti prispevki. Na področju ilustracije pri otrokih je to ilustracija Nastasije oziroma risbica Nastasije Ogrizek iz 5. C osnovne šole Prule. Je zelo domiselna in Nastasija bo za svoje ustvarjanje prejela knjižno nagrado Lučka. To je senzibilni otroški roman o svetilničarjevi hčerki, ki skozi pustolovsko zgodbo z gusarji in morskimi deklicami vodi k sprejemanju drugačnosti. Res en tak prelep roman o morju, o svetilniških lučeh, o tem, kako si lahko vse to, o čemer sanjaš, kar si želiš biti. Nagrado pa bo prejel tudi drugi razred osnovne šole Franceta Bevka. In sicer je bilo toliko lepih risbic in tako domiselne in tudi duhovite so. Naslednja, ki jo bomo pokazali, boste videli, so plezajoči in helikopter pilotirajoči konji. In še tudi ostale, ki se bodo zvrstile, so prav tako res presenetljive po svoji domišljiji. In zato smo se odločili, da nagradimo več učencev iz tega razreda in bodo prejeli kar eno tako zajetno pošiljko s knjigami, z več izvodi knjige Jurjevo čudovito zdravilo. To je pa zgodba mojstra domišljije Roalda Dahla, ki govori o dečku, ki čisto sam ščara nenavadno učinkovito čorbo, s katerimi se spravi na nedolžne rjave kokoši ter zlobni jezik in ledene oči svoje babice. Jurjeva babica namreč ni takšna, kot so ponavadi babice, dobra, skoraj da vilinska bitja, ampak jo je treba malo ukrotiti in to zna Juri kar presneto dobro narediti. Res najlepša hvala, da ste se odzvali učenci iz osnovne šole Franceta Bevka v tako velikem številu in upamo, da boste uživali v branju knjige. No, sedaj smo pa že na področju otroške proze, kjer nas je pa posebej navdušila zgodbica o zmaju in kralju in smo se odločili, da nagrado podelimo Medeji Uršič. Ona bo pa prejela slikanico Lisjaček. Lisjaček je očarljiva pripoved o lisičjih dogodivščinah, v globlih plasteh pa se skriva pripoved o potovanju na mejo med življenjem in smrtjo. In upamo, da bo Medeji všeč. Pa bom prosila režijo, imamo tudi to pripravljeno. Ja, lahko kar. Kraljestvo brez kralja. Bil je kralj, ki je bil jezen in hudoben kot vrag. Ljudje so živeli v strahu in niso se mu želeli zameriti. Nekega hudičevega dne pa je kralja požrl zmaj. Meščani so kričali, ne od žalosti, temveč od veselja, in spomnili so se davne prerokbe. V votlini blizu mesta naj bi zmaj spal 100 let.
Kar bi najprej požrl, bi bilo dovolj za celo njegovo življenje. Ljudstvo je od takrat živelo v miru. Velikokrat so priredili zabave in nanje povabili tudi zmaja. Vsi so se imeli dobro, razen prežvečenega kralja v zmajevem želodcu. Zgodbo je napisala Medeja Uršič, stara 8,5 let. Krasno, da je naša današnja bralka, sicer gledališka igralka Anja Novak, pa tudi pesnica s pesniškim imenom Anjuta, povedala tudi starost te deklice, 8 let pa in pol, pa igre takole dobro ji teče pero. Tako da Medeja, najlepša hvala in upamo, da ti bo Lisjaček všeč. Naša naslednja postaja pa je področje poezije. In sicer smo se odločili nagraditi zbir haikujev, ki so jih poslali dijaki strokovnega izobraževalnega centra Ljubljana. In sicer smo jih tako potem poimenovali malo v narekovajih, karantenski haikuji, pa boste videli zakaj. Doma se nam meša. Enkrat gibanje z maskami, drugič ne smemo ven. Razmišljam o življenju. Ničesar ne ugotovim. Še volje za šolo ni več. Dolg čas doma in zunaj. Muziko prižgem, da zapolni praznino. Vse te tri haikuje je napisal Žiga Majcen. Nadaljujem pa s Tijano Šnuderl. V moji sobi se veseli december začne novembra. V meglena jutra tiktaka policijska ura, vsi doma. Napisal Tijan Kastaneto. Zunaj je sneg, vlada nam ne pusti, da bi se kepali. To pa je napisal Tadej Pecigus. Se pravi, en tak zaokrožena korona, antikarantena, poezija strani dijakov strokovnega izobraževalnega centra. Krasno ste napisali, zelo iskreno, in vsi, ki ste pisali haikuje, boste prejeli knjigo Markusa Susaka Fant, ki je postal most. Imamo pa še eno na zalogi, še eno pesem, ki pa nosi naslov Svet brez korone. Napisala jo je Korina Pipalovič iz 7. A osnovne šole Šempas. Svet ni svet, če na njem korona živi. Svet ni svet, če v mestu življenja ni. Svet ni svet, če moramo biti zaprti v hiše, na svetu je tako vse tiše in tiše. Svet ni svet, če nam zrak krade maska. Svet ni svet, če ti v duši nastane praska. Svet ni svet, če ti razkužilo suši roke, povsod pa slišiš obupne stoke. Svet ni svet, če postaja črn in bel. Svet ni svet, če v njem ni vzklik vesel. Svet ni svet, če korone premagamo, ne. Če stopimo skupaj, lahko nam uspe. Hvala, Korina, da si tako optimistično zaključila, pa tudi mi upamo, da nam čim prej res uspe. Korina bo pa dobila za svoje ustvarjanje Zimska zaročenca, to je pa prvi del fantazijske tetralogije Zrcalka, v kateri srečamo nepozabno junakinjo, pripovedno razkošen v skrivnosti zagrnen svet in neizprosno zaroto v osrčju zgodbe. Pa v oklepaju še novica, ki bo verjetno razveselila oboževalce tetralogije, te fantazijske, da v letošnjem poletju izide težko pričakovani zaključni del Zrcalke, se pravi četrta knjiga. Sedaj
pa gremo še k razglasitvijo zmagovalcev v kategoriji odraslih. Najprej pri fotografiji, na področju fotografije. Tukaj nam je bila najbolj všeč fotografija Aleša Krivca, ki bo za svojo, za svoj posnetek prejel knjigo Edija Šelhausa Fotoreporterjev obračun. Pa bom kar prosila režijo, jo že imamo na ekranu. Se pravi gore pa sončni zahod. Tista luna v zgore v kotu, to je pa znak noči knjige Dreamstreama, ampak je pa tudi čisto lepo pristajala fotografiji, no. Sedaj pa se že premikamo naprej na področje proze. Tukaj smo izbrali tri zmagovalke, dobre stvari so vedno tri pravijo, in smo se odločili takole. Nagradili bomo s romanom Kirka izpod peresa Madeline Miller. To je roman o veliki čarovnici iz antične mitologije, ki mora, da bi zaščitila tisto, kar je najdražje, uporabiti vso svojo moč in se odločiti, ali je njeno mesto pri bogovih na Olimpu, kjer se je rodila, ali pri smrtnikih na zemlji, kjer je ljubila. Težka dilema, kako jo Kirka razreši, bodo zagotovo vedele, spoznale tele zmagovalke proznega dela. In sicer Draga Maroševič za zgodbo Jesenska rapsodija, potem Murka Kristan za Zeleno lučko v daljavi in Jerca Pavlič, ki je svoj prispevek naslovila Sanjam kraljestvo brez kralja. No, in slednjega, ki nam je bil morda, ki je imel še tisto piko na i, se nam je zdelo, bomo pa sedaj tudi poslušali spet v interpretaciji Anje Novak Anjute. Sanjam kraljestvo brez kralja. Jerca Pavlič. Nekoč smo posesali šahovske figure in na črno-bela polja kanili zeleno in zlato barvo. Hodili smo po belih cestah in pobirali polže s poti. V cajne smo nabirali gozdne jagode in sonce nam je prebivalo v laseh. Ob večerih smo se zaprli v temne kote in čakali jutra v upanju, da še ne bo prišel. Sovražili smo ga prav tako kot njegove šahovske figure. A nekega jutra so se pojavile nove. Bile so više kot običajno. Imele so brokatna ogrinjala, poškrobljene bluze in pozlate. Drznile so se razlikovati od nas. Bile so glasne, preponosne in dovolile so si hoditi izven belih cest, kjer so mendrale polže. Čas je bil za šah. Zrak je bil redkejši in je obetal mir. Ležala sem na ščebetajočih tleh in opazovala pravokotnik modrine, ki se je ujel med polvisoko rastlinje. Vse, kar bi me lahko uokvirjalo, je izginilo. Tudi bele ceste ni bilo več. Pred mano so zrasli vrhovi, ki so prebadali nebo. Obrnila sem žep predpasnika in iz njega so poletele črne, velike in male črke. Poletele so svobodo in se pričele spuščati na rodovitna tla, iz katerih so usklile besede šah mat. To je bila poetična proza Jerce Pavlič. Besede, sploh umetniške besede, so lahko šah mat marsičemu, kar vlada v današnjem svetu, pa ne bi smelo vladati. Zato, Jerca, hvala ti, da si nas spomnila na to s svojim prispevkom. In sedaj še področje poezije. Tudi tukaj smo imeli težko nalogo, ker pesmi je prispelo kar veliko.
Pa smo potem nekako dali vse skupaj na sito in izbrali tri pesmi, ampak spet moramo povedati, no, da bi si želeli v bistvu, da bi imeli tudi čas, da bi jih lahko prebrali še več. In te pesmi so tudi objavljene na spletni strani Noči knjige in lepo, lepo vabimo k branju, ker si zagotovo zaslužijo in so upravičene do pozornosti. No, zmagovalkam, da še malo stopnjujem napetost, bomo podelili roman Teorija čudnosti. In sicer gre za briljantno zgodbo o mladi urbani intelektualki, ki v navideznih naključjih odkriva globi smisel in iz njih spleta duhovito teorijo čudnosti. Pavla Horakova je redka ptica med sodobnimi češkimi pisci. Je izobražena, duhovita, prefinjena in rahlo skrivnostna. Tako kot njen novi roman, ki velja za najbolj presenetljivo delo češke literature v zadnjem desetletju. In prejela ga bodo tele tri srečne nagrajenke. Marta Pavlovič, ki je napisala pesem O čem sanja drevo. Milan Žlof, za pesem Življenje je bioeter. In še Mojca Rapo, za zelo posrečno tihotapko sanj. Tihotapite svoje sanje, kamor se le da. Pa prosim režijo, da jim kar prisluhnemo. Življenje je bioeter. Življenje je bioteror za tiranske nekrofile, prizor najhujših mor. Živo grozo vzbuja v njih vse živo, mrtvi, smrt so njihovo gorivo. Objem, dotik, poljub povzročajo neukrotljivi tik jim in pehajo jih v obup. Ne prenesejo te žive sile. Milan Žlof ali Žlof. Tihotapka sanj. Tihotapka sanj sem. Sanjam in diham pogum, v nevarnosti piham drznost v strah. Ne, nisem kraljica, ne gospa, ne deklica. Ne iščem kralja, ne kraljestva, le pozabljeno veščino odkrito srčnosti in iskro neumnosti proti žalosti. Ne, nisem kraljica, ne gospa, ne deklica. Ne iščem kralja, le izgubljeno melodijo ravnovesja. Hudobni so časi. Ne, nisem kraljica, ne coprnica, ne svetnica. Sanjam z otroško odprtimi očmi, iščem modre spominčice in izgubljene spomine. Tihotapim sanje v brezmejno vesolje, skrito globoko v sočloveškem zrcalu. Nevarni so časi. Sončni žarek prižgi in me objemi. Hudobni so časi. Tihotapim sanje v dežele brez meja. Le nagajiva igra metulja lahko odpre zaklenjene želje in vrata upanja. Mojca Rapo. O čem sanja drevo? Tu naj bi raslo sredi zgradb in smoga, prisilen jopič mi telo objema, kovinska mreža na noge pritiska, nikogar se dotakniti ne morem, zadevam s prsti se ob rob betona. Nek čuden um, nečimeren, oskosrčen, zamislil si je drevje kot okrasek za senco pivcem in turistom bežnim. Sploh ni pomislil, da sem živo bitje, da brez podrastja dihati ne zmorem. Počasi hiram, ujetnik nesmislov, gozdove zdrave svoje, brate sanjam. Ne bom več dolgo, vendar jih njih ne moti. Zavrgli bodo truplo neugledno in me zamenjali z novim ujetnikom. Marta Pavlovič. Na Noč knjige
pa smo dobili tudi lep glasbeni prispevek. In sicer sta Nina in Rok Koritnik iz gimnazije Poljane napisala pesem Sanjam svet. Nam je bilo všeč prisluhniti temu in smo se odločili, da tudi Nini in Roku podarimo čudovito pesensko in zvočno knjigo Tomaža Pengova Drevo in zvezda. In upamo, da vam bo v navdih in da jo boste z veseljem prisluhnila. Tako, to je bilo to. Razglasili smo zmagovalca natečaja Noč knjige 2021 Sanjam svet. Sprehodili smo se po prispevkih, za katere se vam še enkrat res najlepše zahvaljujemo in čestitamo prav vsem sodelujočim in se priporočamo tudi za naslednje leto. Mislimo, da bo ta natečaj še zelo dobil krila, glede na to, kakšen odziv dobivamo z vaše strani, ste prav neverjetni. Moram povedati, da natečaja Noč knjige ne zaključujemo s piko, ker bolj točno, bolj primerno ločilo za ta kontekst se zdijo tri pikice. V vsakem koncu je namreč tudi začetek. Mi si želimo, da bi svet sanjali in ga tudi priklicovali v bivanje še naprej, naj bo to lepši svet. In tako še naprej sanjamo svet in naj bo v brezbrežnosti objet. S tem pa tudi zaključujemo današnje oddajanje v živo, današnji Dreamstream. Najlepša hvala, da ste bili z nami in nasvidanje. So polne popolnih ljudi, ki upajo si sanjati. V knjigah nastopa v jaz in ti, iščeva se med stranmi. Okno v svet na robu je, kjer so sanje dovoljene. V soncu svetlikava z roko dotakne v nebe. Vse se zgodi na tem velikem sledu sanj. Krila razpni in veter upet bo tvojo dlan. Vse se zgodi na žarki obsije ta najlepši modri planet. Naj sanje ostanejo in naj vsi si upamo živet. Vsak zase odvisni smo, ampak druži nas pogled na svet. Vse se zgodi na
kamorkol gre. Se ozri, ki sploh si, kjer ko se ustaviš, glede naprej. Kar ko si storil, je tvoja prtljaga, vesela ali trpka, samo da kaj vaga. Talent je oprima za dolgo pot, kar ko se spomniš, vse je mogoče, brez tvojega korata.